Na Kozjanskem prirejajo v počitnicah mednarodne jezikovne tabore za otroke in najstnike od 5. do 15. leta. V objemu neokrnjene narave spoznavajo delo na podeželju, ga sami preizkušajo, obiskujejo kmetije in tako naprej. Skratka, 6-dnevna pustolovščina, na kateri se učijo slovenščine in tujih jezikov. Poletnih počitniških ponudb je kot peska na morju. Vendar je le malo takih, ki omogočajo otrokom in najstnikom spoznati življenje na kmetiji z vsemi čutili. Pri mednarodnem poletnem taboru na Kozjanskem udeleženke in udeleženci spoznavajo delo na kmetiji dejansko na lastni koži. Otroci in najstniki iz vseh predelov Slovenije in tudi iz drugih držav se naučijo raznih spretnosti in pri tem spoznavajo bogato kulturno dediščino, ki je ponekod prišla že v pozabo. Vsak dan se prične z novo pustolovščino, najbolje pa je, da se udeleženci deloma podzavestno na igriv način učijo tujih jezikov. Bil je pa namen predvsem, da mestni otroci pridejo na podeželje, se preživljajo čas v naravi in pa, da se družijo otroci. Ne samo slovenski iz različnih krajev, ampak smo povabili tudi otroke iz drugih držav in trenutno so avstralski otroci, ki res doživljajo domovino vsej njeni lepoti in spoznavajo tudi živali, ki jih nikoli v življenju še niso v živo videli. Večina otrok je prvič videla presti ovčjo volno s kolovratom, kaj šele, da bi to sami delali. Delo s koso zgleda lepo, a zna biti težavno in naporno. Mladi kmetje in mlade kmetice pa so morali spoznati, da molžnja krave ni le spretnost, temveč umetnost. Na poti domov so srečali celo razbojnika Guzaja, kozjanskega Robina Huda, ki se je leta in leta norčeval s ka in kajevskimi žandarji. Hodimo na pohode, spoznavamo kmetije pa različne živali, pa učimo se tudi angleškega jezika, tako da Američani nas sprašujejo po angliško, mi pa njih po angliško. Ne znam dobro slovensko, vendar se izboljšuje s pomočjo slovensko govorečih otrok. Nekatere besede so zelo podobne angliškim, vseeno je razlika precejšnja. Razumem otroke, kada govorijo z mano, me sprašujejo ali se mi zahvaljujejo. Poletni jezikovni tabor na Kozjanskem je celo po noči nepozabno doživetje.